Seveda bo zelo vroče tudi ob tej prekinitvi pred njihovimi vrati. Dominko se tam pripravlja za prosti udarec. Dominko je v svoji karieri dosegel veliko zadetkov s podobne razdalje. Marjan Dominko poizkuša strel Dominka in ena proti nič. Ena proti nič za nogometaše Nafte. Dominko sicer ni uspel premagati gostujočega vratarja, zato pa mislim, da je to uspelo Benku. Sedaj seveda navdušenje v športnem parku v Lendavi. To je žogo potisnil v mrežo Mariborčanov. Mislim, da Jože Benko. Počakajmo na uradno potrditev. Poglejte, Pridigar je odbil, potem pa Benko na pravem mestu. Torej, vodstvo za nogometaše Nafte z 1-0 v 80. minuti, strelec Benko. Najboljši strelec Nafte je poskrbel za navdušenje na tribunah, uradno 81. minuta, ko je Benko povedel v vodstvo nogometaše Nafte z 1-0.